Dobar dan, to je NN Studio. Kilogram mesa za 1 evro, štruca kruha za 19 centov. Se je vladni projekt spremljanja cen košarice živil popolnoma izrodil. V članku naše rubrike Poglobljeno ste lahko minuli konec tedna prebrali in videli, za kakšne izdelke gre in koliko jih je pravzaprav na voljo potrošnikom. Meso je uvoženo, prodaja se očitno celo po negativnih maržah, torej po dampinških cenah. Po mnenju slovenske mesne industrije je slabše kakovosti pridelano in predelano po standardih, ki so v Sloveniji nedopustni. Gre za zavajanje kupcev. V Novi Sloveniji celo menijo, da je projekt nevaren za potrošnike, zato zahtevajo tudi revizijo računskega sodišča. V studiju prav lepo pozdravljam predsednico parlamentarnega odbora za kmetijstvo, sicer poslanko Nove Slovenije, Vido Čadonič Špelič. Dobar dan. Dobar dan. In člana omenjenega odbora, poslanca vladajoče svobode, gospoda Aleša Rezarja. Dobar dan, dobrodošli. Prav lep, dobar dan. Začneva pa midva, gospa Čadonič Špelič, naj za začetek povem, da smo seveda vabili tudi novo kmetijsko ministrico iz Svobode, Matejo Čalošič, ampak za zdaj še ni na voljo za gostovanja. Gospa Čadonič Špelič, vi zahtevate takojšnjo ustavitev tega vladnega projekta spremljanja cen košarice živil, tudi revizijo računskega sodišča. Več predsednik Matej Tonin celo pravi, da je ta projekt košarice nevaren za potrošnike v Sloveniji. Zakaj? Ja, mi smo že na začetku, kot je pravzaprav vlada začela s tem projektom, opozarjali, da projekt nima pravega smisla. Sej spremljali cen dela še marsikdo v naši državi, precej pa statistični urad. Torej, tudi sam način, kako so spremljali, to se pravi, da izbirajo samo določene trgovine v Ljubljani in da se morajo naprej napovedati, kar je trgovinska zbornica zahtevala, je pravzaprav izničilo še tisto malo upanja, da bo projekt prinesel kaj koristnega za potrošnika. Zaradi tega je ta projekt zavajanje potrošnikov, ker dejansko teh artiklov po tako nizkih cenah ni nikjer za dobiti. To je bilo jasno razvidno iz medijev. A po drugi strani pa ruši dolgoletno prizadevanje ministrstva za kmetijstvo pod seveda vodstvom drugih ministrov in vseh tistih, ki so v verigi oskrbe za hrano, projekt, ko smo poskušali dopovedati slovenskim potrošnikom, kako pomembno je, da posegajo po lokalno pridelani, torej domači hrani, ker je ta bolj kvalitetna in ker s tem združujejo slovenskega kmeta in tudi slovenske proizvajalce. Pa kaj zdaj vi, se upravičujem, pričakujete od te revizije računskega sodišča, ki jo zahtevate, a je v bistvu razlog za to vašo potezo prav naš članek na Poglobljeno, ki je bil objavljen? Kot sem že rekla, mi smo že na začetku tega projekta opozarjali, da ni dober in da ga sploh ne bi bilo treba začeti. Mi smo opozarjali, da so ti popisi samo poraba denarja in tudi na osnovi poročanja medijev in tudi vašega poročanja smo pa dejansko videli, da je javnost ozaveščena in da dejansko so že potrošniki ugotovili, da gre za zavajanje in ne glede na to, da to ni zelo velik denar, ampak po naših podatkih je to nekaj manj kot 150 tisoč evrov, ker se nam zdi, da je ta denar nenamensko porabljen. Torej se pravi, mi bi radi dosegli, da se ta projekt prekine in da se ta denar nameni za nekaj drugega. Ampak treba je še eno stvar povedati. Ministrstvo za kmetijstvo ni ne ministrstvo za cene, ker to je eno drugo ministrstvo, to je ministrstvo za gospodarstvo in ministrstvo za kmetijstvo ni ministrstvo za socialo, ne? Ker to je tudi eno drugo ministrstvo. Da. Torej je to ministrstvo na nek način zlorabljeno s tem popisom. Gospod Rezar, kako vi odgovarjate na te očitke v Svobodi, kjer vodite kmetijsko ministrstvo, menite, da projekt košarice deluje in da je dober? Zdaj pa slišimo od gospe Čadonič Špelič, da gre za zavajanje potrošnikov. Ja, ker hude obsodbe, košarica živil je absolutno dosegla svoj namen. Je pa za tako agresivno nasprotovanje običajno evidentno, da je to plod nekega lobija. Čist popolnoma vsega. V tem primeru trgovskega. Trgovci imajo največje marže. Popolnoma vsak primerjalnik cen je zdrav za ohranjanje konkurenčnosti in je vedno rezultiral v nižjih cenah. Ne nazadnje je pri zadnjem soočanju kolegica Čadonič Špelič omenila, kako njene prijateljice primerjajo iz reklam. Tukaj na ta način je ta zadeva popolnoma olajšana.
In dokaz, zakaj je to delovalo, je to, da so trgovci absolutno tekmovali za lovoriko, si jo zelo z veseljem pripenjali in so bili celo pripravljeni izrabiti te napovedane oglede in so recimo nekdo, ki se predstavlja za promotorja slovenskega mesa, na koncu bil pripravljen uvažiti najcenejše meso vprašljive kakovosti. Podobno so trgovci izrabili in prilagodili ceno kruha. Ampak, če se je to zgodilo, torej projekt ni bil v redu zastavljen, ga boste spremenili? Kako ga boste spremenili? Absolutno. Pobude smo novi ministrici že dali. Mislim, da šteje dneve, odkar je na novem delovnem mestu. V mestnem času, ko nismo imeli ministrice, je zadeva mečken zaspala, ampak smo že takrat podajali popolnoma iste pobude. V prvem koraku absolutno nenapovedan obisk popisa cen. To je prvi korak, ki bo, mislim, da poglavitno rešil vse težave. Potem pa tudi morda razmislimo o tem, da v osnovni košarici živil ohranimo samo produkte slovenskega porekla ali pa celo naredimo košarico živil s slovenskim poreklom oziroma tako ali tako se je nameravilo teh košaric živil širiti, se pravi na zelenjavno poreklo, mesno poreklo in tako dalje. In kako daleč je zdaj to? Kdaj boste to naredili? Kot že rečeno, to mislim, da je bolj primerno vprašanje za ministrico. Pobude absolutno so. Ne dvomim, da bomo šli v tej smeri in pustimo zaenkrat to. Je pa ministrica se do praktično skoraj včeraj bila vaša poslanska kolegica Svobode. Zato vas to sprašujem. Kaj pravite, gospa Čadonič Špelič, na te načrtovane spremembe, ki jih zdaj predlagajo, bo to rešilo stvar, da bo tudi vam ok? Glede, najprej moramo res videti te spremembe. Ja. Jaz se popolnoma strinjam, da so trgovci dejansko to košarico izrabili. Zato, da so tekmovali, kateri bo cenejši in so šli po damskih cenah. Ampak kaj je največji problem te košarice? To, da je dejansko teh cen ni, oziroma teh proizvodov po tako nizkih cenah, ni moč nikjer kupiti. Se pravi, da gre res za zavajanje potrošnikov. Glejte, če govorimo o lobiju, potem sem jaz lobi potrošnikov. Na zadnje sem bila tudi prva direktorica Urada za varstvo potrošnikov in mislim, da smo jih tlele s pomočjo proračunskega denarja na nek način zavedli, oziroma so jih trgovci zavedli. Poleg tega, glejte, najprej je projekt bil zasnovan tako, da ni bilo potrebno popisovalce vse najaviti. Trgovci so dosegli, da morajo prej najaviti, preden pridejo. Potem popisujejo zgolj v Ljubljani, kot da ostali del Slovenije ni pomemben. Pa ste to predlagali, da se rešili, se upravičujem? Ja, absolutno. Na vso Slovenijo. Seveda, absolutno dober predlog. Pa samo to bi še dodal. Res so nekateri trgovci izrabili cene, ampak tisti, ki je pa tudi bil večkratni nosilec lovorike, sem jaz v glavnem tam nakupujemo in tam so dejansko bile takšne cene, kot so zajete v osnovni košarici živil, seveda za teh 15 izbranih izdelkov. Ampak glejte, gospod Rezar, tudi na samem ministrstvu so nam priznali, da so, in v bistvu to slišimo zdaj tudi tu, da so določeni trgovci ukrep spremljanja cen izigrali. Citiram, določenih izdelkov iz košarice v zadnjem času niso imeli na voljo na policah za daljše obdobje, razen v času fizičnega popisa zagotovili so le minimalne zaloge. Če zdaj zelo po domače to povem, vedeli so, da prihaja ocenjevalec, imeli so tam zalogo tistih cenenih izdelkov, jih hitro dali na polico, dali spodaj ceno tistih par, toliko, da je on to lahko potem fotografiral. Potrošniki so tako ali tako razgrabili te izdelke po nizkih cenah. Kako boste recimo to preprečili, gospod? Milo rečeno, zelo nekorektno strani trgovcev, ampak mislim, da nenapovedan obisk pa to problematiko reši. Dobro, kaj pravite na to? Glede, jaz še vedno mislim, da imamo spremljanje cen skozi statistični urad. Se pravi, tam dejansko so zbrane vse cene, ki jih potrebujemo za primerjanje. Torej, jaz mislim, da tega projekta posebej ne bi bilo treba spremljati in s tem trošiti proračunski denar. Če ga bojo že nadaljevali, torej dejmo videti, kakšni bojo parametri spremljanja, jaz bi še na enega rada
poleg opozorila, poleg tega, da je nenapovedan. Treba se je odločiti, ali se bo spremljalo kakovost tudi. Potem izdelke, ki so slovenskega porekla in izdelke od drugod. Naj spomnim, da ima to isto ministrstvo, ki zdaj plačuje to kampanjo, že vrsto let posebno proračunsko postavko, iz katere plačuje promocijo slovenskih izdelkov, posebno promocijo naša super hrana, ker je bilo govora o slovenski hrani. In zdaj z to košarico in s tem nenamenskim porabo sredstev pravzaprav preusmerjamo tudi pozornost potrošnikov k najcenejši hrani, namesto da bi jo preusmerjali k najkvalitetnejši hrani in seveda lokalno pridelani. Ker to, ko mi govorimo, da je lokalno pridelana hrana kvalitetnejša, ne govorimo na pamet tisti, ki smo se včasih s tem ukvarjali. Ker so tudi analize oziroma nadzor inšpektorjev pokazali, da hrana, ki je kupcu na voljo tako rekoč na njivi oziroma na dvorišču, je veliko bolj kvalitetna kot tista, ki prepotuje tisoče in tisoče kilometrov. Žal pa ponavadi tudi dražja. Gospod Rezar, a vas nič ne skrbi kakovost teh močno zniženih izdelkov? Ne, v Svobodi in tej vladi ves čas poudarjate, da ste za zeleni prehod, za zmanjšanje ogličnega vtisa, tudi premier Robert Golob nas je vse nekako pozival, da ne jemo manj mesa. Hkrati pa s tem projektom, po mnenju naših sogovornikov, spodbujate prodajo cenenih mesnin, ki imajo zaradi dolgih transportnih poti za površje zelo visok oglični vtis. Absolutno, ampak je tukaj treba dodati, da se je izrabilo na nek način luknjo v tem sistemu, zaradi napovedanih obiskov. So določeni trgovci, ker so si že močno želeli lovorike, kar je dokaz, da ustvarja neko vrsto konkurenčnosti, želeli zavzeti prvo mesto in so s takimi malverzacijami dosegli najnižje cene. To, ampak niste mogli pričakovati, da se bo točno to zgodilo? Če je bil ravno za ta namen, da bi bile pač cene nižje, da se ne bo začelo tekmovanje proti dnu? V prvih treh mesecih se to ni zgodilo in tudi takrat je bila najbolj občutna draginja živilskih izdelkov. In takrat je absolutno dosegla svoj namen, zaradi tega, ker tisti, ki so res na, bom rekel, najbolj šibkem finančnem stanju oziroma robo socialne družbe, so lahko te izdelke kupovali po ugodnejših cenah, kot bi jih sicer. Bi še rad postavil par podatkov, ki jih je izpostavila gospod Vida v kontekst. Statistični urad spremlja okoli 11 tisoč izdelkov. To gre za popis vse inflacije. In izmed tega nabora, tega popisa, je absolutno preveliko število informacij, da bi lahko prihajalo do neke zdrave konkurenčnosti. Ravno s tem namenom se je ustanovila košarica osnovnih živil, da se zagotovi najnižja cena tistih prvih. Se pravi, zagotavljanje te košarice živil stane nekje 130 tisoč evrov letno. Če bi mi to razdelili recimo vsem socialno šibkim družinam, je to nekje 2 evra na leto. Cena osnovne košarice živil je od začetka beležene do danes cirka 50% nižja oziroma nekje 20 evrov. To pomeni 20 evrov osnovne košarice za vse družine, ne samo socialno šibke in pa ob vsakem nakupu. Kaj pravite na ta izziv? 2 evra za vsakega? Glede, to sem že danes povedala. Ministrstvo za kmetijstvo ni ministrstvo za socialo. To se pravi, mi z denarjem, ki je namenjen za kmetijstvo, ne moremo reševati sociale. Zato obstaja neko drugo ministrstvo. Tudi ne regulirati cen. Zato obstaja neko drugo ministrstvo. Zato sem rekla, da je bilo ministrstvo za kmetijstvo zlorabljeno v tem primeru in tudi slovenski kmetje in vsi v verigi pridelave in predelave hrane. Moje osebno mnenje je, da je ta košarica posledica trme predsednika vlade, ki se je odločil in tudi nekomu verjel, da bo to delovalo. Potem se pa pač ni dal prepričati strokovnjakov. In to je tisto, kar meni skrbi. Glejte, ne zato, kar smo mi rekli opozicijski poslanci, ampak proti tej košarici so bili ekonomski strokovnjaki, je bil strokovnjak za to področje profesor Aleš Kuhar. Tisti, ki se malo spoznamo na kmetijstvo in za hrano, vemo, da on nikdar na pamet nič ne reče. To se pravi, ljudje, ki se na stvar spoznajo, so opozarjali, da košarica
članica ne bo dosegla pozitivnega, ampak na koncu ta negativen trend. In meni je samo to žal, da ni ministrica za kmetijstvo takratna poslušala strokovnjakov, ampak je seveda se uklonila volji njihovega predsednika. Je šlo za trmo predsednika vlade, gospod Rezan? Moram reči, da sem nad spoštovano kolegico, nad besedami spoštovane kolegice izredno užaloščen. Menim, da absolutno ne gre za to, košarica je dosegla svoj namen, če ne, od začetka beleženja do danes ne bi bila 50% cenejša. Imamo pa zdaj dva primera, kjer je prišlo do zlorabe. Se pravi, pri tem govejem mesu in pri kruhu. Seveda bomo urgirali, kolikor hitro se da, da se te napake ne bodo ponavljale. Poznamo pa primer dobre prakse. Primerjalnik cen električne energije, če se še spomnite, 10-15 let nazaj, je rezultiral v tem, da so se marže dobaviteljem bistveno skrčile in smo imeli vsi gospodinski odjemalci bistveno cenejše cene električne energije. To bi vas še vprašal, gospod Rezar, ker ves čas ponavljate, da je košarica dosegla namen. Zdaj gledam uradno sporočilo statističnega urada za lani, k letni inflaciji 4,2%, ki je seveda še vedno med višjimi v tem delu sveta, so največ prispevale cene hrane in brezalkoholnih pijač, in sicer za 4,6%. Torej, skupni inflaciji so prispevali 0,8 odstotne točke. Torej, želite reči kaj? Če ne bi bilo te košarice, bi bila inflacija še bistveno više ali kaj? Absolutno, košarica nima popolnoma nobene veze z inflacijo, čeprav menim, da v nekem malem deležu je imela vpliv. Moramo ločiti volumen zapravljenega denarja, ki ga v resnici ne beležimo, in pa bom zdaj demonstriral. Tukaj imamo 11.000 iz statističnega urada. To je recimo nabor takšnih podatkov in tle nekje notri se skriva statistična množica nabora iz osnovne košarice živil. Seveda 250 izdelkov napram 11.000 ne bo spremenilo stopno inflacije in je ne more. Zagotovo je pa, če imamo teh 15 živilskih izdelkov, ki jih največ kupujemo, na nekih dostopnih cenah, za ljudi to izredno blagodejno in se nam poznave na danicah. Kaj mislim, pravite na to? Ne, jaz tudi tu gledam graf statističnega urada. Poglejte, tule je celo do 20% zraslo torej poviševanje cene hrane. Gospodinje bi demantirale, najbrž mojega kolega. Ne? Vse se je pravzaprav podražilo in to vse je ta prispevek hrane k inflaciji in žal, kot sem rekla, ni prispevala ta košarica k znižanju življenjskih stroškov, morda nekje posameznikov, ampak v skupnem pogledu, koliko hrana prispeva oziroma vzame iz naše denarnice, je jasno, da je hrana dražja in jaz ne vem, kje kupujejo tisti, ki lahko košarico oziroma svoj voziček napolnijo po nižji ceni, ker tudi sama hodim kupovati. Jaz bi takole rekla, namen gotovo, da ni bil slab. Sej tega ne grajamo. Dejansko je prav, da bi omejili draginjo. Vendar se je izkazalo, da ta ukrep je naredil več škode kot koristi. Poleg tega je pa pripet na ministrstvo za kmetijstvo, kamor pravzaprav tudi ne sodi. Zato ne sodi, dobro, ker povedali, je tako, ker sem to že povedala. Moram še enkrat ponazoriti dve stvari. Statistični urad beleži cene, ki sestavljajo inflacijo. To so cene, to ni masa zapravljenega denarja. In če primerjamo cene, košarica osnovnih živil predstavlja zelo, zelo malo množico izmed 11.000. Volumen zapravljenega denarja pa v resnici ne vemo, kakšen je. Lahko je v te osnovne košarice živil bistveno večji delež glede na vse ostale beležene. Dejstvo je pa, da ste želeli s tem projektom in tako je bilo razumeti takrat in predsednika vlade in takratno ministrico za kmetijstvo gospo Šinko, da se pač s tem projektom v celoti umiri pač tisto hitro, zelo hitro, bliskovito naraščanje cen hrane. To pa absolutno drži. Moje vprašanje za vas, gospod Rezar, kako si vi predstavljate, da je treba ta projekt zapeljati tudi v luči, da ne bo teh dampinških cen, mesa vprašljive kakovosti, ne nazadnje težav za slovensko mesno industrijo, tudi oni pravijo, če tako po domače rečem, ne nam tega delati. Ne?
Kaj boste torej naredili? Najlepša hvala za to vprašanje. Kot prvo smo že večkrat ugotovili vsi trije skupaj tule, da moramo izvajati nenapovedane obiske. Potem je pa treba, morda se bomo pogovorili z gospo ministrico, verjamem, da bo tudi gospa Vida imela določene predloge, da bomo uvedli določene kriterije za te košarice živil. Ne vem, meso slovenskega porekla ali pa celo vso slovensko poreklo. Mislim, da je to stvar odbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in bomo tam prediskutirali, kakšne kriterije lahko vnesemo, da se takšne malverzacije, ki smo jim pričali v zadnjem času, ne bodo dogajale. Ampak več kot očitno je, da košarica deluje, sicer trgovci med sabo ne bi tekmovali in trgovski lobby ne bi tako intenzivno nasprotoval tem projektu. Za konec, bo to dovolj? Ja, jaz bi rekla za konec, da še vedno predlagam, da ta projekt opusti nova ministrica, naj ugotovi, da se je nekako izpel, namen je bil dober, rezultata ni, oziroma je vsaj zame strokovno slab in da dela kakšne druge stvari, ker ima zelo veliko za postoriti in mi bomo tudi kot odbor pomagali. Če bom rekla, trmasto ustrajajo, moram uporabiti ta izraz, kajti strokovnjaki pravijo, da ni dober, potem je pač treba se vse za strokovnjaki na eni strani, ki se spoznajo na ekonomijo in na cene in na trgovino, na drugi strani pa tudi na kvaliteto. Mi ne smemo pozabiti na kvaliteto, o kateri tukaj govorimo. Jaz bi rada rekla, da se bojim, da je veliko tega mesa bilo zamrznjenega, pa potem odmrznjenega. Kar je posebna zgodba, kar je o kateri posebna je treba zgodba, govoriti. Ja, ampak je, pa, je jo pa naplavilo ravno to tekmovanje po nizkih cenah. Tako da treba je pogledati iz vseh aspektov ta projekt in se potem na koncu odločiti. Moje stališče je še vedno, da bi ga ukinila. Zelo na kratko, ostale dobre prakse, ostalih primerjalnikov pravijo drugače kot spoštovana kolegica. Mislim pa, da na koncu pa le naj sodijo potrošniki. In zagotovo bodo, če ne prej na naslednjih volitvah, za danes pa spoštovana gosta, gospod Aleš Rezar, gospa Vida Čadenič-Pelič. Najlepša hvala, da ste prišla v ta studio. Hvala tudi vam. Hvala za povabilo. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda bomo spremljali intenzivno, kaj se bo s tem projektom spremljanja cen košarice živil dogajalo vnaprej. Zato nas spremljajte na nnainfo.si. Iz studija pa le še lepo zdrav in nasvidenje.